Povest o Benjaminu Zajku. Nekega jutra je na bregu sedel zajček. Špičil je ušesa in prisluškoval konjskemu pekete pekete. Po cesti se je bližal zapravljivček. Vozil ga je gospod Gregor, ob njem pa je sedela gospa Gregorjeva v najboljši avbici. Brž, ko sta bila mimo, se je mali Benjamin Zajko oddrsal na cesto in se s poskakujočim korakom odpravil na obisk sorodnikom, ki so živeli v gozdu zadaj za vrtom gospoda Gregorja. Ta gost je bil poln zajčin in v najlepši, najbolj peščeni od vseh zajčin so živeli Benjaminova teta in sestrične in bratranec, Klapica, Kosmina, Bombaška in Peter. Stara gospa Zajčeva je bila vdova. Kruh si je služila s tem, da je pletla rokavičke in mufe iz zajčje dlake. Tudi sama sem nekoč kupila par na sejmu. Prodajala je tudi zelišča, rožmarinov čaj in pa zajčji tobak, ki ga ljudje poznamo kot civko. Mali Benjamin si ni posebej želel, da bi videl teto. Stopil je iza neke smreke in se skoraj prekopicnil čez bratranca Petra. Ta je sedel povsem sam zase. Bil je klavrnega videza, ogrnjen samo v žepni robec iz rdečega bombaža. Peter, je šepnil Benjamin, ja kje pa je tvoja obleka? Peter je odvrnil, na strašilo vrtu gospoda Gregorja. In potem je opisal, kako ga je ta preganjal po vrtu, tako da je izgubil čeveljce in jopič. Benjamin se je usedel k bratrancu in mu zagotovil, da se je gospod Gregor odpeljal za pravljučkom, z njim pa tudi gospa Gregorjeva. Zagotovo sta odšla za ves dan, kajti na glavi je imela svojo najboljšo čepico. Peter je rekel, da upa, da bo deževalo. V tem trenutku sta iz zajčine zaslišala glas gospe Zajčeve, ki je klicala: Kosmina, Kosmina, prinesi mi še kamilic. Peter je rekel, da bi se menda bolje počutil, če bi šel na sprehod. Z roko v roki sta odkorakala in splezala na vrh zidu, tam ob gozdnem robu. Od tam sta videla vrt gospoda Gregorja. Prav lepo sta razločila Petro jopič in čeveljce na strašilu, pokritem staro škotsko čepico gospoda Gregorja. Mali Benjamin je rekel, če se splaziš pod vrati, si umažeš obleko. Prava pot je po hruški dol. Peter je pri tem sicer padel na glavo, vendar ni bilo hudega, kajti gredica je bila ravno pograbljena in povsem mehka. Posejana je bila solato. Po vsej gredici sta pustila drobne sledi, še posebno mali Benjamin, ki je nosil cokle. Benjamin je rekel, da je treba zdaj najprej dobiti nazaj Petrove reči, tako da bosta potem lahko uporabljala robec. Snela sta jopič in čevlje strašila. Ponoči je deževalo in v čevljih je bila voda in jopič se je nekoliko skrčil. Benjamin si je pomeril čepico, pa mu je bila prevelika. Potem je predlagal, da napolnita robec s čebulo, tako da bo darilce za teto. Peter se še vedno ni mogel razživeti. Kar naprej se mu je zdelo, da nekaj sliši. Benjamin pa se je, prav nasprotno, počutil kot doma in je pojedel solatni list. Rekel je, da je vajen z očetom hoditi na vrt po solato za nedeljsko kosilo. Benjaminovemu očetu je bilo ime Benjamin Zajko starejši. Solata je bila vsekakor imenitna. Peter ni nič jedel. Rekel je, da bi šel rad domov. Potem mu je iz robca padlo pol čebule. Benjamin je rekel, da nazaj po hruški ne bo mogoče, ker sta otovorjena s čebulo. Pogumno je šel naprej na drugi konec vrta. Šla sta kar po deskah pod sončnim zidom iz rdeče opeke.
na pragu svojega doma so sedele miši in drobile češnjeve koščice. Pomežiknile so Petru zajcu in Benjaminu zajku. Kmalo zatem je Peter spet izpustil robec. Znašla sta se sredi cvetličnih lončkov in okvirov in škafov. Peter je imel še hujše prisluhe in oči so mu zrasle, da so bile velike kot lizike. Bil je za korak ali dva pred bratrancem, ko je nenadoma obstal. Zajčka sta za vogalom zagledala tole. Benjamin je vrgal samo en pogled in pol minute prej, kot pri priči je bil s Petrom in Čebulo, lepo skrit pod veliko košaro. Mačka je vstala in se pretegnila, potem pa prišla k košari in povohala. Mogoče je bil všeč von po Čebuli. Kakorkoli, osedla se je na vrh košare. Tam je sedela 5 ur. Ne morem vam pokazati Petra in Benjamina pod košaro, kajti bilo je pretemno in Čebula je grozno smrdela in silila Petra zajca in Benjamina mlajšega v solze. Sonce je zavilo zadaj za gozd in bilo je že pozno popoldne. Mačka pa je še vedno čepela vrh košare. Naposled se je zaslišalo capljanje in zida so se osuli drobci ometa. Mačka se je ozrla in zagledala Benjamina zajka starejšega, kako prevzetno stopica po zidu na zgornji terasi. Kadil je pipico zajčim tobakom, v roki pa imel šibo. Iskal je sina. Stari gospod zajko mačk ni ne vem kako maral. Kar z vrha zida je silovito doskočil na mačko, ji eno primazal, da je padla s košare in jo zbrcal v rastlinjak, pri tem pa je še izpraskal šob dlak. Mačka je bila tako presenečena, da se sploh ni upirala. Ko je gospod zajko pregnal mačko v rastlinjak, je zaklenil vrata. Potem se je vrnil k košari in za uhlje izvlekal sinčka Benjamina in ga našeškal šibo. Potem je izvlekel še nečaka Petra. Na koncu je izvlekel še robec s Čebulo in odkorakal z vrta. Ko se je gospod Gregor kake pol ure zatem vrnil, je opazil nekaj reči, ki so ga zbegale. Videti je bilo, kakor da bi se kdo v coklah sprehajal križen kražen po vrtu. Samo sledi so bile že kar smešno majhne. In tega tudi ni mogel razumeti, kako se je mački posrečilo, da se je zunanje strani zaklenila noter v rastlinjak. Ko se je Peter vrnil domov, mu je mama vse odpustila. Tako je bila vesela, da je našel jopič in čeveljce. Kosmina in Peter sta zložila žepni robec, stara gospa zajec pa je Čebulo spletla v kito in jo obesila pod kuhinski strop, k svežnjem zelišč iz zajčjega tobaka.